Kaj v bistvu je samozavest? Ne? Samozavest pomeni, da se zavedaš, kaj se ti dogaja. Ne? Samozavest ne pomeni, da si ti potem zdaj tukaj, ne? Jaz sem pa nekaj, ne? Jaz sem samozavesten. Ne? Samozavesten človek v bistvu ve, kje se trenutno nahaja. Ne? Samozavestni človek dejansko, ne? Bom rekel, ne potrebuje ne pohvale in ne potrebuje ne graje. Ne. To pomeni, da če nekomu rečeš ti, wow, to si pa dobro naredil, ne, pomeni, da samozavesten človek točno ve, ok, v redu, seveda, hvala, sem dobro naredil, ne, ampak tja, kamor jaz grem, ne, pomeni, da enostavno sem še daleč od tega. Ne. Samozavesten človek nikoli nima časa, da je ponosen. Nima časa, da je v bistvu aroganten. Ne? In po drugi strani samozavesten človek nikoli, za samozavestnega človeka nikoli ni časa, da je v bistvu obupan. Ne? Ne glede na to, kje se nahajaš, ne glede na to, koliko stvari imaš pred sabo še, ne? Ti točno veš, kje si začel. Ne? In včasih ljudje reče, joj, ti pa še nimaš rezultatov, joj, ti si pa še tukaj. Ne? Samozavesten človek pomeni, da se zaveda svoje situacije. Samozavesten, zaveda se sebe. Ne? In točno je, ok, poglej, tam, kjer sem jaz začel, od tam, kjer jaz prihajam, ne, sem že ogromno naredil. In seveda tam, kamor grem, ne, je še vedno ogromno pred mano. Ne. To pomeni, samozavesten človek nikoli nima časa, ne da bi bil obupan, ne da bi bil aroganten. Ne. Vedno se zaveda, kje je, kaj se z njim dogaja in vedno dela na sebi. Ne. In isto je z otroci. Ne. Ker ti otroke pohvališ, ne, seveda pohvališ, ampak veš, odkot prihajajo. Ne. Veš, kakšna je njihova situacija, ne? In jih znaš na ta način stimulirati, ne? In potem jih znaš razvijati na način, ne? Da ravno tako niso neobupani, ravno tako nimajo razloga, da so, seveda to ne pomeni, da samozavesten človek ni vesel in zna se motivirati, samozavesten človek zna proslaviti svoje rezultate. Ne? To pomeni, če nekaj doseže, zna to ovrednotiti, zna to, bom rekel, sam pri sebi, zna to prepoznati. Ne? Samozavesten človek vidi, kaj se z njim dogaja in ko naredi dober dosežek, seveda se pohvali, seveda se na nek način nagradi. Ne? Ampak ni to na nek aroganten način, ne, zdaj sem pa jaz to, zdaj sem pa bok in batina, zdaj sem pa že dosegel in to. In če to isto naučiš svoje otroke, potem dobiš samozavestne otroke. Ne. Samozavestni otroci pomeni se zavedajo svoje situacije, zavedajo se, kaj se z njimi dogaja, ne, in v vsakem trenutku vejo, ok, v redu, od tam, kjer smo začeli, ne, do sem, kjer smo prišli, je taka pot. Ne. In včasih nekateri ljudje pač potrebujejo več časa. Ne? Drugi ljudje te stvari hitreje obvladajo. Ne? In samozavesten človek potem ve, kje se nahaja. Samozavesten človek ni odvisen od mnenja okolice, od mnenja drugih. Ne? In dejansko, če to najprej natreniraš pri sebi in potem natreniraš svoje otroke, to je dejansko največ, kar lahko daš otrokom. Da ves čas v bistvu gredo lahko naprej, ne da bi se jih dotikalo tisto, kar misli okolica, ne da bi se jih dotikalo dejansko. Samozavesten človek se seveda primerja z drugimi ljudmi, ampak primerja samo v tem smislu, da vidi v bistvu, da se iz tega uči, da vidi, kam mora iti naprej, ne? Da vidi, kaj ga še čaka. Ne pa, da bi v bistvu govoril, ja, oni imajo pa to, jaz pa nimam, jaz sem slab in tako naprej. Ne. To je dejansko prava samozavest. Ne. Vse tisto, kar mi razumemo samozavestni, ljudje ponavadi rečejo, samozavestni ljudje imajo rezultate. Ne. Zagotovo. Ne. Ampak ti lahko postaneš samozavesten, ne da bi imel velike rezultate. Ne. In ko postaneš samozavesten, vsi tvoji rezultati postanejo veliki rezultati.
Razumete? Ne? In potem, vedno bolj, ko napreduješ, vedno boljši postajajo rezultati. Ne? Ampak ni razloga, da bi ti čakal na neke velike dosežke, neke velike rezultate in potem rekel, zdaj sem pa samozavesten. Ne, samozavesten pomeni, da se zavedaš sebe, si v vsakem trenutku. Ne glede na to, kje se v tem trenutku nahajaš, tudi če si v popolnem minusu, lahko postaneš samozavesten in moraš postati samozavesten. Potem pa to svojo samozavest samo nadgrajuješ in jo samo povečuješ, ne? In vse čas imaš, v vsakem trenutku imaš rezultat, na katerega si lahko in moraš biti ponosen. To je samozavesten človek. In če to lahko ti živiš, in če to lahko preneseš na svoje otroke, je to absolutno pot do svobode. Pot do svobode v vsakem trenutku.